Pozdravljeni bodoči dijaki in dobrodošli v našem dijaškem domu. Naš dom sprejme 108 dijakov, trenutno nas je 100. Poleg vseh interesnih dejavnosti poteka v našem dijaškem domu tudi projekt Pozorni za okolje. Prijatelji narave so dijaki, ki z ozaveščenjem ostalih vzpodbujajo in podučujejo o pravilnem ločevanju odpadkov, o varčevanju z energijo in o zmanjševanju ogljičnega odtisa. V okviru projekta Pozorni za okolje ozaveščamo dijake o odnosu do okolja, narave in sočloveka. Dobrodošli v našem dijaškem domu.